Kaj pa je prva stvar, ki se moramo naučiti, preden stopimo na desko? Ja, v osnovi se morate najprej učiti plavati. A znate plavati? Ja. A bomo to testirali pol? Ne bomo, zdaj bomo rajši najprej tle si pogledali. Ne? Ampak glede na to, da lahko vsake toliko tudi padete z deske, morate znati plavati. A je kakšna nevarnost pri surfanju? Glej, zdaj, nevarnosti, lahko padeš v vodo. Načeloma ni nekih velikih poškodb pri surfanju, je relativno zdrav šport. Kako pa se stavi surf? Ja, za surfa trebimo desko in jadro. No, in jadro se staviš tako, bom zdaj pokazal. No, ena naj vzame vrečo z jadrom, ena pa naj lopo vzame. Tako, razrolat. Pa, ko bomo tudi rabili. To je podaljšek, s katerim podaljšamo jambor, ki ga damo not v jadro. Ta del gre sem noter. Dobro, zdaj vzami podaljšek, to je podaljšek, in ga daj noter v jambor. Ko? Daš ga dol. Sem? Dol z vrvice ga daš najprej. Ko? Ok, punce, zdaj pa je treba dati lok. Za lok pa držimo, ko surfamo, ne, si predstavljate, primi. De, tako boš surfala, ne, si predstavljaš. In pol te vleče. Zdaj pa, kar je pa treba narediti, še ena stvar je nujno za narediti. Poglej, ne, gor so ene številke napisane. Ja. Preberite mi te številke, ki so tle gor napisane. A to? Ja, kar beri. 300, ja. 319, 147, 4. Ok, to so mire, na katere je narejeno to jadro. In koliko mora biti dolg bum? Ja. 147. No, in zdaj je treba na te pikice to naštimati. Kar potisni, dajmo. Bravo. Kaj bova zdaj zmirila, če je v redu, ne? Ja. Primeš, ne? Pa da, to je tako od oka, veš. Najprej. Vidiš, izgleda v redu, ne? Ja. To se skupiš sploh ni tako lahko. V resnici res ni tako lahko. In ne boš verjela, surf v resnici ni tako lahek šport. Je zelo lep, zelo zanimiv, zelo zdrav. Ampak rabiš pa kar nekaj časa, da se ga naučiš. Eno izmed stvari, ki jih je dobro znati, je tudi nekaj o vetru. In zdaj bomo zatočili malo do obale, da vam vsaj malo povem, kako je z vetri pri nas. Prav? Kaj pa to? Tole. Te napravi rečemo anemometer in miri hitrost vetra. No, a boš probala, Zora, zmeriti hitrost vetra? Samo dvigni roko okay. In jo usmeri proti vetru. Preberi mi. Skoraj se menjuje. No, koliko ti kaže? Beri. 6,5, 6,2, 7,2, 8,5, 9, 8,6, no, v redu. 7,8. Kaj ti to pove? Koliko hiter piha ja, veter. Ja, ampak veter se stalno spreminja. Veter je ena naravna stvar in nikoli ni stalno enaka. In zato je surfanje zanimivo, ker moraš stalno se prilagajati vetru. Zdaj se pa postavite tako, zdaj ko smo gotovili, skje piha veter, da vam bo veter pihal hrbet. Jan, še ti? Ok, vse, kar boste delali na surfu, delate tako. Je jasno? Jasno. Super. Temu, kar vzajem tako roko, temu se reče zglob. In to je povezava med desko in jadrom. In ko so izumili to, se je začelo surfanje. Kar zategni, dajmo. Še, kar, zdaj dvema rokama. Česa nisem zdal, to bi se slučilo. Odlično, bravo, punce. Ok, primeš dizno špago. Nežno, ne se bat. Niže dolje spusti. Ne, pusti. Spusti se v miru, počepni. Tako, če počepneš in potem držiš, ko staneš, boš še pol dvigal na s tem, ko staneš. Ne bo treba nič z rokami delati, veš, to ti pomaga. Gremo, vstani. Tako, in zdaj pa počasi preprijeme. Nič ne se ti ne mudi. Bravo. Mirno, zravnaj se. Ok, greš gor, zigi, skoči okoli jamborja. Ne se bati. Hop, primi dvižbo špago. Kje imaš noge, zigi? To je zdaj ful pomembno, Zora. Ja. Čaki, te držim jaz. Te povlečem sem, ne se bat. Samo drži. Nic spuščati, samo drži. Zdaj pa hodi okoli. Gremo leva naprej, desna nazaj. Jadro proti meni. Močno proti meni, jadro. Bravo, zigi. Še proti meni, ne hodit. Ustavi se. Jadro. Ne se bat. In stopi gor. Ne bo to zgodil, je. Kaj si imela? Daj pet. Dobro je bilo to. Pravilno stopi, Zora. Super stojiš, primi dvižno špago in počepni. Počakaj, da ti dan stran odsplava. Ajde, gremo. Noge prav, Zora. Bravo. In zdaj gor, jadro mora iti gor.
Kar močno proti meni jadro. Nogo, nogo moraš umakniti. Ja, jadro proti meni, ne hoditi. Ne hoditi, najprej jadro, pol noge. Bravo, bravo, bravo. Zoro, jadro gor. Dajmo zigi vleči. Počasi, počasi. Počasi. Spustiš jadro vodo. Daš roko in greš vado. Bravo, svoj prvi vraci pa naredila, dej pet. Šefica, dobro. Ena, dva, tri.